Kancelri, når rat på babbi, konestid nei gratin pi. Pilce in pa muzikante, ugostil no per franci. A ja, no ja, zamakval že, nekaj je, no. No ja, sej tudi nekaj pri dni nismo bili. Smo državi dal več, pa nam je dala manj. Zakaj bi se hudval na Miklavža? Ampak, draga družba, se veste, Miklavž je en krasen fant, ki obdaruje vse, ki so pridni ali pa ne. Torej letos dobite svojo Miklavžovno tudi ženske. Draga družba, v naši gostilni smo tudi dobrodelni, če je treba. Dušan Komar, dobrodošel v gostilni Per Francet. Se dobro? Super. Odlično. Dušan je vedno nasmejan in dobre volje, ne glede na to, kako življenje teče. Tukaj imam eno tako lepo zahvalo, ne? Tako da hvala za tole. Moram povedati, da letos smo že enkrat v Tolminu bili skupaj in mi je bilo veselje. Med tokimi pulcaji pa noben mi ni dal pihati. Se zgodi. Ja, to se redko zgodi. Dušan kot nekdani policist in tole, pa seveda ljubitelj mnogih stvari, življenje pa vseeno obralo eno svojo pot, ne? Tako se je pač zgodilo, ne? Ja. Sam, ročne bombe imaš, niso hec, ne? Ja, imaš druge srečo, ne moraš imeti posod. Ja, dobro, ampak imaš srečo, da te imajo ljudje radi. Ja, in zdaj da seveda objavljamo tudi v gostilni Per Francet, da Dušanu lahko cela Slovenija še mečkano pomaga. Slišal sem, da so roke, ki ti bodo služile, že na poti. Ja, zdaj narejene so, zdaj moramo v ponedeljek gremo v Sočo in bom začel trenirati z njimi, pač delati, uporabljati, ne vem, ko se temu reče. Ja, ja, ja. Iskati varianto, kako jih uporabiti. Ja, čim bolj, da bom čim bolj samostojen, da bom čim manj na grbi drugemu.
je ti je to, ma, pa, ne, verjamem, občutek pa je taka, ne? Ja, na momente, da, normalno, če človek je enkrat normalen in pride v tako situacijo, ko sem jaz zdaj, se težko prilagodi. Vsi tisti, ki brskate tudi po internetu, poište, podarimo mu roke, to je ena krasna zadeva, ki jo najdete, to je akcija, tudi celoten spleten portal je namenjen Dušanu. Dušan, verjamem, da ti je lepo, ko kaj preteče in ko se lahko ta denar steče, zato da boš enkrat spet veselo delal vse svojimi rokami. Povej, pol te bomo videli na vsakem koncertu ploskati. Ja, velik plosko verjetno ne bom, bom pa probal vse žvižgati. No, no, saj to. Ja, dobro, se to bi skoraj lahko tudi zdaj. Se veseliš ali te je strah učenja z rokami? Ne, veselim se. Sem to sprejel kot izziv, ne kot problem. Uh-huh. Na kratko tistim, ki ne vedo, kako se je vse tole zgodilo, zelo na kratko. Po domače bi povedal čisto naumno. S kolega mi je hotel pokazati, kaj je prejšnji dan najdel, mi je vrgo, jaz sem ujel in je počlo. In je počlo in je se zgodilo tako, kot se je. In je bilo tako. Dobro. Z enim očesom še gre, brez rok pa ne gre. In to je to, na kar v gostilni Perfrancet vabimo tudi vas, draga družba. In pa seveda v naših oglasnih blokih poglejte obvestilo. Pomagajmo Dušanu, da bo čim prej na internetu napisal kako lepo sporočilo, glasbene želje poslal na radio in vsem vam seveda kaj lepega odpisal tudi na medmrežjo. Ne? Hvala. Dušan, naslednja muzika bo zate. Prav? Hvala. Odlično. Draga družba, kot rečeno, muzika.
nič več. Aj, še še. Zdaj so pa zabile, ki smo imeli že za pobjedat. Ja. Ti. A se zrajtala, dobro, pa vi. Pa bem, biš na neki bova žije. Ti pa sluši, a so štimala že tista drevce, jaslce, hbanca spekla, lučce, tu ste? Šele je šmitska ben, se smo šele novembra, kje boš štimala, tu ste zdaj? Ba ješče decembra, vse obsajmo cajtu, ben. Ben, Francka, lej se, se še tu lijo se buska. Pa se nabotam ja. Doma, pa veš ki, pa vem, mi je vnuk Marko pravu, da tam v Ljubljan, jama je že hmala k dobra, vse akran slana, veš. Pa se tu v tmin, če prideš, tudi ja, se že vse tiste v okne buskaje. Pa le, jaz sem šla tudi leta s pa modernama, ne. Sem lepo naredila drevce in jaselce in kuste. Že hmal pa v ahteh sem naredila, ja. Pa v ahteh? Ja, sama, veš, druga leta pa na bombeč. Tudi nahovorim. Ti smo, kaj ni bilo cajta, a šit, sem delal mokrtje. Zdaj mi je že splešnil, mi je noto pastirce že udarilo. Pa kakšen račun za elektrika smo dobili, bejš, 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 bejš. Ja, naprej. Druga leta bom pa stavila 24, ki pa navad, na bom se zdaj šla pa modernem še tole, ne, bejš. Bena pa hvanca so če spekljalki. Ja, ja, tudi tu ste se bjede. Kaj misliš? Pa tu ste ni tak problem, belk, veš. Tu ste denesno to skrinjam, pa je samo odtajaš, pa je dela prešparano. Samo sem jih imela, pa konfunžione, tudi ste lahbanca, veš. Opaški. Da te nahovorim. Ja, sem je dela pečta, ne. Ja. Bale pa ne uri, da je vzamem ven, a se nisa vrata zataknila. Na obed na biža nisem mahla odpred, z rokom, z nohom, noč. Pa le ti, sem se zmislila, veš, tu stek pa televiziji pravje, do na tem, he, ja, odpira tudi najbolj zaprte, ja. Pa le ti, sem ulila mala harpa pečic, mala kole za zdravje, ja, pa le mala harpa pečic, pandeci za zdravje, ja, ti pa le me kaj naš naprtizelna v lajben sem mahla jet, sem afatala ti, sem bršla nazaj, je bila pečica odprta. A sta se odbija odprle. Obijejo. Sa še lušiti. A, ješ, ješ. Ti, Micka, su rekla da bova masla dijelile. A veš, da bova prodajale, zdaj da pridu vas kustila kriza skos. Samo veš, more biti bio, ekom pa še natural. Obo, obo, tu ste vse. A veš? Pa 100% natuščeva notr vse. A ja, a tu ste je dobra, da je. Ja, a veš ki? Tole, sem jaz štadirala, veš kaj pa teli televiziji trodla je, da moraš vsak dan za froštk pruna debela hrna kruh namazati tista masla, da ti holesterol zniža, veš. Ja. Ja, zato ker pravi je, da aden milijon ljudi, da jema prvesak holesterola, ne. Ja. Pa le ti, jaz sem štadirala, aden milijon, pe, kaj to sta aden milijon, ben? Če nas je 7 milijard, ali kuk? Ja, ti, ja. Jo, šanto, ja, tiste, ki imajo za prnisk, pa beden na poštadjera. Pa le sem se jaz zmislila, da bova midve tale masla kule delne za tisk, ki imajo prnisk, da se ima pa dvihnu. A dobra, dobra, kule bova, ja. A že naredila ki? A jej, mala bi čistuje, ma bo pa ložiš za na kruh namazat, a veš. Ta, bravo. Ja, le bejžu, a zej. Bova prdajale. Pa ohodni ceni. Thank you.
Stavam po mesti, kjer sva se ljubila, ob reki, skoraj še otroka. In po brezpoti, kjer sva hodila, našla sva vsak svojo pot in se izgubila. Vrnim se bom dolino te reke med vrbe so tiske in tonune kjer pustila oba sva mladost in spomine srce med bele kamne zopet koče. A vrnil se bom v dolino te reke med vrbe so tiske in tolmune, kjer pustila oba sva mladost in spomine, srce med bele kamne zopet hoče. Ti ne pozabljena, me peli tja, da te zove bom, začutil o najni ljubizni velikani. Še vedaja, ti ne pozabljena, me peli tja, da te zove bom, začutil. Vedno rad povabi, konec tedna igrat in pit. Pevce in pa muzikante, v gostilno pr Franci. Praznovanja in presenečenja, ohceti in veselice, voditelji, glasba, ozvočenje in oprema, vse na enem mestu. Društvo glasbenih ustvarjalcev in ekipa gostilne pr Franci. Nič 51 366 666. Vrhunski sistem na pelete, v celoti slovenski proizvod s tradicijo, od leta 1990, možnost pridobitve subvencij strani Ekosklada, 5 let garancije, Eragon, nič 51 624 182, več na www.eragon.si. Granim. Kamen ima lahko svojo zgodbo tudi v vašem domu. Mi znamo s kamnom na vse načine, od zgodbe do sporočila. Kamnoseštvo Granim. www.granim.si. Nič 41 625 522. Granim. Vrhunska, kvalitetna okna izdelana v Sloveniji. Prijetna toplina bivanja. Okna Rimax. Več kot samo okna. Lepota, zdravje in vitalnost potrebujejo oskrbo, zato poskrbijo v centru Biospektrum. Obiščite jih in poskrbite zase in svoje zdravje. Več na www.biospektrum.si. Pokličite nič 1-366-3131. Biospektrum. Odprite vrata v aktivno življenje in izboljšajte vaše počutje. Fidi Coenzim 10, legenda med Q10. Pred uporabo natančno preberite navodilo. O tveganju neželenih učinkih se posvetujte z zdravnikom ali s farmacevtom.
Kako lepa hiša! Lepo je okrašena. Šla sem v Promak in dobila vse. Rože, palme, posode, dekoracije. Sploh ne vem, kaj vse sem nabrala. Celo za poroko sem vse tam kupila. Poceni in moderno. Za vsak letni čas priložnost in okus. Promak, da bo lepo tudi pri vas doma. www.promak.si 01 430 08 03. Promak. Težave z glavoboli, bolečinami v hrbtenici, križu in vratu imajo skupen vzrok. Premaknjeno prvo vretence ali Atlas. V naši ordinaciji vam Atlas naravnamo in težave se same odpravijo. Atlas Profilax. Cesta omestni lok 55 031 265 491. Pokličite Murgle Center 031 265 491. Akcija Pevice oken in senčil, ograj in dvoriščnih vrat. Kliči AMS Design 041 482 063, 041 482 063. Agrotech Vrbek, generalni uvoznik za traktore Impodan in Agrifarm. Prodaja in servis kmetijske mehanizacije ter rezervni deli, Agrotech Vrbik pa je zanesljiv partner v kmetijstvu, vinogradništvu, sadjarstvu, komunali in industriji. Traktori na voljo že od 9000 evrov dalje. Več na www.agrotech.si. Kdor se zadnji drsa, nadrsa. Vulkanizerstvo Groš napoveduje hladne dni in vroče popuste za skrbne voznike, ki bodo pravočasno ukrepali in menjali pneumatike. Pokličite zdaj, posledic ni. 041 955 137. Posledice bodo 01 561 2933. Groš. Ne bankrotirajte zaradi dolge in hude zime. Brez kurjača se grejte in se smejte. Toplotne črpalke, najcenejše ogrevanje. Garantiram S&P DOO Kamnik. Telefon 041 579 999. Več na www.klime.si. Bodi taka, vesela, zadovoljna, lepa, zdrava, modna, energična, nasmejana in brez bolečin. Vse to ti prinaša magnetni nakit Energetics. Več na www.energetics.si. Pokličite 041 67 66 00. Več kot samo okrasni nakit. Rancel vedno rad povabi, konec tedna igrat in pit, pevce in pa muzikante, v gostilno Pr Franci. Sreče želi ženska v sreči moškega, a za srečo potrebna sta dva. Bila sva mlada in nora takrat, poljubljal sem te po tisočkrat. Obimal in ljubil, osrečeval, najraje bi svoje srce ti dal. Ali bi me sloh ljubila, če bi mi dva se poročila, biti z mano srečna bila, če bi si zmenjala prstana. Biti z mano srečna bila, če bi si zmenjala prstana. So hitro minevala, tudi mi dva sva se našla. Malo kdaj sva se slišala, v zakon sva vsak po svoje odšla. Zdaj otroci veliki so že, po dolgih silitih poklicala me. V meni zbudila si vihar, kot da rašla se ne bi nikdar. Sloh ljubila, če bi mi dva se poročila, biti z mano srečna.
rada je noč, domov spet odhajam v mislih pojoč. Si spet me neskončno srečila in jaz sem vesel, da sva se našla. Ali bi me sloh ljubila, če bi mi dva se poročila? Biti z mano srečna bila, če bi si zmenjala prstana. Dragi prijatelji, Ivan Čujec, to je, tako ko bi rekel v Ameriki, ne vem, en dober avto, ne? Ja, najmanj. Ja, najmanj tako, ne? Najmanj tako. Ker ti si kakor lokalni dober muzikant. Ja, primorski. Primorski, ja. Celo Primorsko obdanš, poleti te videvamo na morju, Ivan, pa seveda tudi svoje pesmi snimaš. Ja, tudi. Ja, sam pišeš? Ja, glasbo sam pišem, besedila pač mi pomagajo, delajo drugi. Povej, a je bila dobra vila nepozabljena, a je bila ena dobra vila, druga je bila pa nepozabljena? Zadnja.
Zadnji bi se strinjal, zadnji izjava tvoja. Aha, se pravi, ena je bila dobra vila. Druga pa ne pozabila. In takrat te še ni pamet srečala. Zdaj me pa tudi še ni. In vmes je bila nepozabljena. Mislim, lej, in zdaj te še ni srečala pamet in zdaj sanjaš, da boš z njo. Pa kitera te bo marala, če te ni pamet srečala? Tvoj pa avtor zdaj besedila. On naj se znajde, jaz sem samo odpel tisto, kar besedila. Odlično. Ivan, kaj pa ansambl spremljevalni, pa take zadeve? Ma zdaj zaenkrat sem tako sam, tudi na klaviaturah nastopam, kot vam band, pač taki časi so, da večja zasedbe ne pomeni. Ja, recesija, ne? Povsod. Stari, če kradeš, moraš krasti sam, drugače te zašpecajo. Boš da tako, ja. Ne? Sigurno. Odlično. Ivan, nam boš kaj zaigral? Ja. Reci, znaš solirati to? Ti, vidim, imaš tako špansko kitaro. Čist normalna za aha, take stvari. Je Fenderca je za nežnejše ritme in za hude. Romantika, ne, romantika. Odlično. Draga družba, Ivan Čujec in glasba. Zaprlo je grad, mesto zaživilo je v večerni mrak. Vidim ta dekleta, kdo ve kam gredo. Misli spet pri tebi sem, kam gre z nočjo. Je srca, še vedno si v meni ti, moja deklica. Miklauž! Ej, dajmo še enkrat. 3, 4. Miklauž! Pozdravljeni, otroci. Dober večer. Miklauž je prišel. Glejte, kako so ti otroci tukaj pri meni. Pa jaz me ne bojim. Pa angelčki so zdravi. In tukaj so še tudi. Ja, Miklauž, dobrodošel. Dobro večer, dobro večer.
Kakšno palco, utrujen. Poglejte, otroci, prihajam zelo oddaleč in sem utrujen, močno sem utrujen. Kaj pravite, od kje prihajam? Ne vejo. Ne vejo. Ne vejo. Nismo od tukaj. A tako, no vam bom pa jaz povedal, prihajam iz nebes. Iz nebes, veste, kje so nebesa? Še zelo daleč so nebesa, zelo daleč, zato sem tako utrujen. In poglejte, kako težko bi prišel sam tu tako daleč, če ne bi imel mojih zvestih in pridnih angelčkov. Poglejte, kako so lepi in pridni. In celo pot so mi delali družbo in so mi govorili in govorili in govorili, tako da sem lahko prišel med vas. In kako je pa v nebesih? Kaj pravite? Miklavž, to zanima tudi naše gledalke in gledalce. Ja, kako je v nebesih? Ja, v nebesih je tako silno lepo, da si skoraj ne moremo predstavljati. Če pogledam samo angelčke, kako so lepi, kako je še lepo, še kako lepo in silno lepo je v nebesih. Poglejte, otroci, vse vidim, ali ste pridni, ali ne. In tukaj imajo moji angelci zlato knjigo. Poglejte, odpri angelček to zlato knjigo. In kaj pravite, kaj je v tej zlati knjigi? Vse dobre stvari so noter. Napisali so, koliko ste molili, ali ste kaj sploh molili. In tako naprej. Ali ste ubogali starše, ali ste ubogali... Ja, parkelni! Kaj pa vi tukaj počenete? Kaj počnete tukaj? Pojdite v kot. V kot pojdite. Tukaj ni nobenega slabega otroka danes. So vsi silno, silno pridni. Tako, tam stojta. Aha. In na tem, v tej zlati knjigi, je tam Mojca, vidim, je napisana. Poglej, je Mojca napisana? Je. V tej zlati knjigi je napisana Mojca, da je močno pomagala mami, da je bila pridna. In Tine je star, ki pomagal na pločnik. Težko je hodila po mestu. Angelček, pritisni biserno zvezdico. Aha, tako. Ja, kaj pa je s Tinetom tam? Kaj se je z njim zgodilo? V šoli nič ne uboga. Še manj, da bi se kaj učil. Samo računalnik pregleduje cel ljubi dan v šoli pajenke. Kje je črna knjiga? Ja, vendar pritisni črno piko. Tako. In sedaj, ljubi moji otročički, kaj pravite, ali boste pridni? Seveda boste pridnice, tako. No, vidite, tako je. Čisto pravilno je povedala, da bodo pridni, zato tudi parkelni nimajo. Kaj početi? In pogledajte, otroci, danes sem vas prišel obiskati čisto slučajno. Veliko, veliko dela me še čaka. Veliko v teh dneh vas bom obiskal. In poglejte, starši, lepo vas prosim, ne pozabite moliti. Molite z otroci za tiste otročičke, katerih jih ne bo mogel obiskati. Bodite pridni, ampak ne samo pridni, morate pa tudi
deliti sestrico in brati, kar boste dobili. Ali boste? Ja. Seveda boste. Tudi ti boš? Ja. Aha. In še nekaj. Vse pa vsot vas ne moremo obiskati, dragi otroci. Nekje ne morem priti do njih in še ne posebno do tistih, še le posebno do tistih, ki so najbolj revni. Zato, otročički, ne pozabite, ko boste dobili moj dar, ne bodite tako silno, ko boste pisali seveda to pismo, ne bodite taki preošabni, kakor se to reče. Preošabni, bodite skromni. Sedaj pa moram iti. Lepo, lepo vas vse skupaj pozdravljam in upam, da boste pridni te dneve, ko bom prihajal k vam. Obiskal vas bom vse skupaj doma. Je v redu? Seveda je v redu. Tako, pridni bodite še naprej in veliko, veliko molite. Boste tako, ja. Pozdravljeni starši, pozdravljeni otroci. Pozdravljeni. Ljubi si me, ko bila sem še otrok. Takrat nisva smela stisniti si rok. Se je bilo, kot da ne poznava se, a ljubezen ostala je še. Bila sva galeba sredi zvezdnega neba. Peruti sva nežno dotikala. Vse je bilo kot v pravljici, nihče naju ni videl med zvezdami. Ti si mi dal vse, kar lahko bi človek da, ljubezen in upanje, le zdaj naju pa. Sem bila, da sva živela drug za drugega. Minila so leta in ti si mož postal. Pozabil si name, me nisi več iskal. Drugo zdaj ljubi. Ti si mi dal vse, kar lahko mi človek da, ljubezen in upanje, lezaj naju pa. Ti si mi dal Bogu, s tabo sem bila, da sva živela drug za drugega.
Rancar vedno rad povabi, konec tedna igrat in pit. Pevce in pa muzikante, v gostilno pr Francit. Praznovanja in presenečenja, ohceti in veselice, voditelji, glasba, ozvočenje in oprema, vse na enem mestu, Društvo glasbenih ustvarjalcev in ekipa gostilne pr Francit. Nič 51 366 666. Gostilna in pizzerija pri Martini ter okrepčevalnica in pizzerija na placu Tolmin. Pridite k nam na okusno domačo hrano, malice, kosila in vegetarijanske obroke ter pice in jedi po naročilu. Kosila pa si lahko privoščite tudi v soboto in nedeljo. Veliko prostora za zaključene družbe in zabave, hrano pripeljemo tudi na dom. Pokličite 031-603-503 ali 05-388-1359. Euromonster, ime, ki rešuje. Energetska sanacija objekta, izdelava podstrešnih stanovanj, fasad, okn, streh in ureditev ugodnega kreditiranja. Zaupajte mojstrom. Euromonster Ljubljana, 051-299-299. Rešitev www.euromonster.si. Ponudba, da dol sedeš. Fotelček, popravila in nove sedežne garniture, fotelji, divani, počivalniki, klopi, več na fotelcek.com. Pokličite 01-756-9850, da dol sedeš. Wow, kako lepa hiša. Lepo je okrašena. Šla sem v Promak in dobila vse. Rože, palme, posode, dekoracije. Sploh ne vem, kaj vse sem nabrala. Celo za poroko sem vse tam kupila. Poceni in moderno. Za vsak letni čas, priložnost in okus. Promak, da bo lepo tudi pri vas doma. www.promak.si. 01-430-08-03. Promak. Lepota, zdravje in vitalnost potrebujejo oskrbo. Zato poskrbijo v centru Biospektrum. Obiščite jih in poskrbite zase in svoje zdravje. Več na www.biospektrum.si. Pokličite 01-366-3131. Biospektrum. Odprite vrata v aktivno življenje in izboljšajte vaše počutje. Fidi Coenzim 10, legenda med Q10. Pred uporabo natančno preberite navodilo. O tveganju neželenih učinkih se posvetujte z zdravnikom ali s farmacevtom. Težave z glavoboli, bolečinami v hrbtenici, križu in vratu imajo skupen vzrok. Premaknjeno prvo vretence ali atlas. V naši ordinaciji vam atlas naravnamo in težave se same odpravijo. Atlas Profilax. Cestna vmesni lok 55, 031-265-491. Pokličite Murgle Center 031-265-491. Kdor se zadnji drsa na drsa? Vulkanizerstvo Groš napoveduje hladne dni in vroče popuste za skrbne voznike, ki bodo pravočasno ukrepali in menjali pneumatike. Pokličite zdaj, posledic ni. 041-955-137. Posledice bodo 01-561-2933. Groš. Restauracija Štefanič Brežice. Ni hrane, ki je ne bi pripravili odlično in ni kapljice, ki vas ne bi poživila. Vabimo vas, da rezervirate svoj dan ob zaključku leta. Pripravili vam bomo dobro hrano in pijačo ter živo glasbo. Več na www.restauracija-stefanic.si. Pokličite 07-499-930. Stop! Dovolj zastrupljanja. Narava ima protistrup. Detoksamin za čisto in zdravo telo. Zeolit premaga strupe in zaživite. Svoj detoksamin dobite v vaši lekarni. Več na www.zeolit-rastrupljanje.si. Pokličite 041-6766-00. Vam mož še ni zamenjal spalnice, kuhinje ali dnevne sobe? Mi vam zamenjamo vse. Razen moža. Oglejte si jih v salonu Kubus ali na www.interier.si. Pokličite 05-99-55-078. Interier. Rancar vedno rad povabi, konec tedna igrat in pit.
pevce in pa muzikante v gostilno pr Franci. Piši, piši mi, piši mi o sebi. Piši mi, da si moj. Da med naju čas ne pride, zabriše nama vse spomine. Piši mi, da v solzah ne zaspim. Da med naju čas ne pride, zabriše nama vse spomine. Piši mi, da v solzah ne zaspim. Piši, piši mi, da ni nič drugače. Ko se spomniš na me, ti ni več hudo. Za me čas ne celi rane in nočem na spomile ostane. Piši mi, da so za ne zasi. Za me čas ne celi rane in nočem na spomile ostane. Piši mi, da so za ne zasi. Tudi kaj Miklavš prinesel, čokolado, pa cel kup ansamblov. A ste videli, koliko ansamblov nam je Miklavš prinesel? Odlično, se bi jedel, sam s polnimi usti ne smem govoriti. Se vam zdi čudno? Ne, se vam ne zdi, jaz sem se že tako rodil. Zato se mi včasih mečkano zapleta. Ampak, pejte pogledati, vse peharčke, kar jih imate, poglejte, če vam je Miklavš kaj prinesel. Drage ženske, letos tudi vam Miklavš nosi, tudi če ste bile sitne, kar pejte v spalnico pogledat, sigurno vas kaj čaka. Če niste drugega dobile, ste dobile pa zoprnega desca. Lahko noč. Oska cesta tema je, dan se že prebuja, izvej kaplja. Oči so moje utrujene, nekdo sprehaja psa doma. V glavi mi še zmeraj robota, v oblakih porezan se mi smehlja. Obnikaj moja si, se tljanska ti kotlina, globoko v srcu si spomini še živi. Tam pustil sem ljubezen in napil se piva. Yeah.
Franța brandi e priată, rata mizovințe da. Se spriatăli uside, însă s-a chimpocramlea. Franța vino rat po babi, poneți mai grat in pi. Piuțe in pa muzicante, ugostil no per franții.